Čakamo Klemna, pa je ful glupo, kaj jaz pojam. Rad bi bil metod. Ej, dej ti bo, da je zdaj pomen. Jutro stane okoli 6. Zdaj gremo pa spat. Thank you.
Dobro jutro, ljudje. Danes na Tavru. Ura je nekaj čez šest. In zdaj gremo na turo, sploh ne vem kam. Vem sam, da bomo v petih prišli, ali štirih, se ne vem. Tako da. Pa zradice smo šli po komarči gor. Ima smo na jezero. In zdaj smo na planina višeni. Mi gremo na pršilc, pa iz pršilca na vogar. Zdaj ga bomo pojedali. Bali, vedel sem. Čutaj! Ja, bolj slabi, ne. Zdaj le pojedem. Je težek, matr si debel ti da. Premal pečen, še zmer govorim. Zdaj ga bo konc postal, da ti bo pek. Jo bojo oni ujeli. Alo, grema, grema. Telo! Bra. Kjeri požigalci.